Živijo. V zadnjem času opazamo kar velik porast razno raznih entuzijastov, ki gradijo sisteme elektronske, take in drugačne, in jih objavljajo na spletnih platformah za zbiranje sredstev. Večina teh idej pa je žal še vedno samo na papirju, še ko zberejo denar, šele začnejo razmišljati, kako bi dejansko to stvar proizvedli. Entuzijasti se ponavadi tega lotijo tako, da grejo gledati na splet in iščejo, če že kdaj, kdo kaj podobnega naredil. In takim inženirjem rečemo ljubkovalno kar Arduino inženirji. In take rešitve so sicer v redu, vendar pa za resne produkte žal niso še dovolj zrele. Ne me narobe razumeti, Arduino je odlična zadeva za entuzijaste, ki se učijo programiranja, vendar ko gremo v resen razvoj elektronike, porabimo še bistveno več. In zato se ne čudi, da potem na spletu najdemo razno razne rešitve certificiranih produktov, ki jim ljubkovalno rečemo kar eBay ikebane. Problem v nas dan danes je, da se ne znamo lotiti enega problema reševati s praznim listom papirja. In seveda, to je čisto normalno, se imamo strica Googla za to, da najdemo rešitve, ki so že objavljene in si z njimi pomagamo. In če gremo recimo na eno od znanih spletnih trgovin poiskati recimo eno osnovnih komponent elektronike, to je operacijski ovečevalnik, lahko vidite, koliko zadetkov dobimo. In to ni kar tako. Vsak operacijski ovečevalnik ima neke določene lastnosti, ki so pomembne za neko določeno aplikacijo. In zato potrebujemo določena znanja, ki jih elektroniki imamo. Na elektroniki vas naučimo načrtovanje analognih, digitalnih, visokofrekvenčnih in integriranih vezij. Ker je danes svet ves digitalen, vas naučimo programirati ta vezja od najnižjega do najvišjega nivoja. Naučimo vas tudi, kako načrtati in izdelati tako schemo kot tiskano vezje do certificiranega produkta, ki je primeren za proizvodno v industriji. Na to je potrebno izdelati prototip že v največji meri tak, kot bo končen, ga uživiti in poiskati se morebitne napake. Kasneje pa je treba pripraviti izdelek za množično proizvodno. To je v bistvu kar najtežji del celega procesa, kajti predstavljate si, da je treba izdelati tak izdelek, za katerega boste garantirali, da bo vsake 2 sekunde padel iz tekočega traku, zapakiran v lično škatlico in za katerega boste garantirali, da 100% deluje. Prikazal sem vam zgolj en primer. Takih primerov je v slovenski elektroindustriji res veliko. In če kaj spremljate to področje, veste, da vsako podjetje praktično ima tudi en del razvoja elektronike in tudi nemalokrat proizvodno elektronskih naprav. Tako da je potreba po teh kradih res velika. Ne rečem, da ni tako tudi na drugih področjih. Tako da, če ste se že odločili za študij elektrotehnike, potem niste zgrešili. Študentje magistrskega študija potem veliko krat nadaljujejo na doktorskem študiju. In kot en primer naj vam povem, da smo v zadnjem času v sodelovanju z nemškim inštitutom HZB v Berlinu razvili in predstavili rekordno perovskitno sončno celico. In rezultat tega mednarodnega sodelovanja je danes postavitev novega tehnološkega laboratorija na fakulteti, kjer bomo razvijali in preizkušali tehnologijo rekordnih sončnih celic. Študij pa ni samo redno delo. V bistvu tisto, kar je še bolj pomembno, je tisto, kar delate obštudijsko. Tako vam nudimo razne delavnice in tekmovanja, kjer vas spodbudimo, da v praksi preizkusite vso znanje, ki ste ga nabrali tekom predavanj in vaj. Tako še bolj utrdite svoje znanje in predvsem zavedanje, kako je to znanje pomembno v praksi. No, tako vas na primer v zadnjem letniku magistrskega študija pri predmetu seminar povežemo s slovenskimi podjetji in greste upravljati seminar v razna podjetja, kjer rešujete realne probleme. Nemalokrat se tako sodelovanje potem razvije v magistersko nalogo in kasnejšo zaposlitev. Oh, kar trd oreh. Yeah. Vsako leto tudi peljemo študente na sejem elektronike in sejem Embedded World. Kakorkoli, vedno tako akcijo potem zaključimo tudi z skupnim druženjem in diskusijo v prijetnem okolju. Profesor in asistenti na tej fakulteti se zares trudimo, da bi vas naučili tako teoretičnih kot praktičnih vidikov elektronike. Včasih nam uspe, včasih tudi ne, ampak to je življenje. V tem študiju mora tako profesor, asistent kot tudi študent dati vsak
50% dela v skupen cilj. Da pa ne bom samo jaz govoril, dajmo si pogledati, kaj elektroniki mislijo mimoidoči. Elektronika je super. In smo na koncu naše poti. Jaz pri vzponu na Lawrence, kjer je imela moja hči športni dan in me je prijazno vzela seboj in za nagrado lahko snemala tale video, za kar se ji najlepše zahvaljujem. Ker si je še vedno korona kriza, vam študenti ne morejo v živo pokazati svojih projektov, lahko pa si jih ogledate na YouTube spletni strani elektronika.fe, kjer boste med drugim lahko videli tudi kako smo razvijali projekt Fespirator, kjer smo dokazali, da lahko študenti različnih smeri, kot tudi laboratoriji iz naše fakultete, stopimo skupaj in naredimo nekaj zares dobrega. In kot sem še enkrat povedal, že prav ste se odločili, da ste prišli na našo fakulteto, kaj boste pa izbrali, predvsem tisto, kar vas najbolj veseli in v čemer najbolj uživate in v čemer najbolj vidite svojo prihodnost. Če je kdo že kaj podobnega naletel. Še enkrat. Naučimo vas tudi... Kar nadihi se. Še enkrat. Zakaj? Se je bilo dobro. Še enkrat. Ne moramo reči. Se bomo obrezali. Kar smo še v času korona, krize. Stopimo skupaj.